Zima ni ustavila pretoka beguncev. Kolpa poplavila žičnato ograjo. Novoletni potop v Dolenjsko lepotico. Dobar večer. Začenjamo z begunsko problematiko. Nekateri v Sloveniji so verjeli, da bo zima zaustavila potovanje beguncev, a ga ni. V Dobovo še vedno prispe okrog 3000 beguncev dnevno, včasih tudi več. V tamkajšnjem sprejemnem centru počakajo na premestitev v toplem šotoru, za ogrevanje pa gre dnevno od 1500 do 2000 litrov kurilnega olja. Sprejemni center v Dobovi deluje pod vodstvom brežiške policijske postaje. Pomaga še 120 tujih policistov in slovenska vojska. Od 16.10. do danes je državno mejo na območju Posavja prečkalo 334 tisoč migrantov približno, kar je zelo velika številka. Ne? Vedno to, da občina Brežice ima pa približno 25 tisoč prebivalcev. Begunci, med katerimi je veliko žensk in otrok, imajo v Dobovi na voljo toplo vodo v umivalnici, topel napitek in suhi obrok hrane. Za njihovo oskrbo je zadolžena civilna zaščita s prostovoljci. Vedno znova je potrebno poudarjati to veliko delo, veliko pripravljenost in angažiranost vseh teh prostovoljcev, ki so prihajali od daleč, od blizu, iz neposredne okolice ali pa iz cele Slovenije. Dnevno je angažiranih od 60 do 80 prostovoljcev. Nekateri so pod šotorom v Dobovi silvestrovali, saj je vlak z begunci pripeljal malo pred polnočjo. Tudi Močnikova je bila med njimi. In tu bi rada povedala, da vsi ti moji sodelavci, ki smo tu, so dali vse od sebe, veliko več, kot je to v opisu deli nalog in kot se to zahteva od njih. Primerjavi s stanjem prvega in drugega begunskega vala pa so razbremenili domače zdravstvene delavce. Trenutno nam v Dobovi in na železniški postaji delujemo z dvemi mednarodnimi organizacijami, ki so samostojne za zdravstveno oskrbo. Gre za ekipo pod pokroviteljstvom Slovaške univerze in za organizacijo za zdravje otrok in žensk VAHAT. Še dva zabojnika so postavili za prav posebno za oskrbo otrok in žensk. Zdaj, v sami zdravstveni oskrbi, bom rekel, ni nekih posebnosti, velikih je več teh respiratornih infektov, pač povečano število, tako kot je tudi pri naših prebivalcih. Ne. Če vemo, da je v Slovenijo do danes vstopilo že 404 tisoč beguncev, je očitno, da je kot vstopna točka najbolj obremenjena brežiška občina. Delo poteka tako organizirano, da večina občanov begunske krize sploh več ne opazi. Zgodbo o beguncih je povezana tudi žičnata ograja ob meji, ki jo je postavila slovenska vojska, tudi ob Kolpi. Napovedi Belokranjcev, živečih ob tej reki, se bodo, kot kaže, uresničile. Kolpa je namreč že včeraj popoldne prestopila bregove in na mnogih mestih poplavila tudi žičnato ograjo. Zato se dogovarjajo, da naj bi jo na najbolj ogroženih mestih delno odstranili. To so včerajšnji posnetki naše gledalke iz Poljanske doline, kjer je bil sicer danes dopoldne vodostaj Kolpe nekoliko nižji, a glede na napovedano močno deževje bo Kolpa zagotovo še bolj narasla. Kot pravijo domačini, je namreč včeraj Kolpa poplavljala le zaradi snega, ki se je topil. A če se uresničijo vremenske napovedi in bo močno deževalo zlasti na območju Gorskega Kotarja, bo še bolj prestopila bregove in pokazala svojo moč. Danes dopoldne je bilo sicer v Beli krajini sončno, termometer pa je kazal kar 17 stopinj Celzija, vendar pogled na deročo reko Kolpo na Gribelskem kopališču ni bil nič kaj prijeten. Žičnata ograja je sicer vzdržala včerajšnjo poplavo, ki je na njej pustila listje in veje. Belokranjce pa skrbi, kaj bo, če bo vodostaj Kolpe še višji kot včeraj. Zdaj pa v občino Šentjernej, kjer izpolnjujejo obljubo izpred volitev, da bodo za pomembnejše teme povabili k sodelovanju tudi občane. Tako jih je občinska uprava v kulturnem centru Primoža Trubarja seznanila s predlogom proračuna za leto 2016. Čeprav je prišla zgolj peščica občanov, pa so imeli ti kar veliko vprašanj in pripomb. Proračun je najpomembnejši dokument za delo župana in občinske uprave, zato je prav, da pri njegovi pripravi sodelujejo občani, je uvodoma dejal prvi mož občine Radko Luzar. Proračun je naravnan
tako kot lansko leto, racionalno in čim bolj optimalno. Definitivno bomo več investirali letos, ko smo lan. Ne bo pa nekih mega investicij. Vrtca letos še ne bo, upajo pa na začetek naložbe prihodnje leto, dodaja. Glede gradnje novega mostu v Moršeči vasi pa, da bo občina konec tega meseca tamkajšnjim krajanom predstavila obe različici, betonsko in leseno. Kot je povedal direktor občinske uprave Samo Hudoklin, je občina na začasnem financiranju, saj je občinski svet predlog proračuna v prvem branju sprejel šele sredi decembra. Osebno mene je najbolj zanimal recimo kanalizacija, drugi del kanalizacije, kako se bo izvajal, to je ob obrobju občine. Ne? Prvi del je dejansko že skoraj narejen, zdaj pa naš, ker smo iz teh vasi, zanima bolj, kako se bo dogajalo z drugim delom. Kolikor ima je denarja, je garantiran, ker so gospodarstveniki, da bodo to speljali. Bodo speljali, denarje pa ni, pa tudi narod nima denarja. Se gre stvar v pravo smer, jasno pa, da je nervoza med ljudmi, ki vsak je pričakoval, da bo zdaj kar naenkrat neka sprememba na veliko, ampak to ne gre verjetno. Ne. Velike naložbe so namreč vezane na pridobivanje evropskih sredstev, zato bo to leto namenjeno predvsem pripravi dokumentacije in projektov v tej smeri. Javna razprava o proračunu sicer traja do 15. januarja, do takrat pa je možno podati pripombe, predloge in amandmaje. Občinski svet bo o njem predvidoma odločil na seji 27. januarja. V Novem mestu med pomembnejše prostorske projekte občine prav gotovo sodi ureditev mestnega jedra. Do te bodo skušali priti o pomoči dvostopenskega javnega arhitekturnega natečaja. Na prvi stopni gre za odprt, anonimni idejni natečaj za urbanistično zasnovo območja. Do pet rešitev bodo na to uvrstili na drugo stopno projektnega arhitekturnega natečaja za izbiro strokovno najprimernejše rešitve. Novomeško mestno jedro je bilo obsežnejše prenove na zadnje deležno pred 60 leti, zato se je občina odločila, da vnovič uredi prijetno okolje za bivanje ter poslovne in prostočasne dejavnosti. Prispele natečajne elaborate za urbanistično zasnovo območja je komisija odprla minuli petek. Prvi del natečaja je v fazi ocenjevanja. Komisija bo do konca januarja izbrala 5 natečajnikov, ki bodo šli na to v drugo fazo. Moram reči, da smo s prispelimi deli že kar zadovoljni in da jih je bilo po pričakovanjih kar nekaj. O številkah Kovačič ni mogel govoriti. Gre za preverbo samega stanja in potem za rešitve, kot izhaja tudi iz konzervatorskega načrta, ki je bila osnova za neko natečajno nalogo. Gre za urejanje parterja, glavnega trga in potem celovito nadaljevanje v smeri proti Rozmanovi ulici, ravno tako pa tudi urejanje vstopne točke v Kandijskem križišču. Sodobno mesto mora po Kovačičevih besedah vključevati predvsem človeka v smislu pešca in kolesarja. Zato razmišljajo o delni zapori prometa skozi mestno jedro. Kaj pa potrebuje mesto po mnenju občanov? Čisto mora mesto biti, ne? Pa tele z vežami bi bilo treba povezati, da bi bilo mehen bolj transparentno, pa star del povezati s kapitlom, ne. Promet, telo bolj za pesce, pa to, ne, pa da bi malo bolj uredili, ne, da pravi, kaj, mislim, lokale. Ureditev mirujočega prometa, en velik problem. Požarna varnost, Vrhovčeva, mej vrti, v primeru požara intervencijske poti so polne. Želja in mnenje veliko. 5 najprimernejših rešitev bo občina uvrstila na drugo stopnjo, v sklopu katere bo zahtevala podrobnejšo arhitekturno in likovno ureditev odprtih javnih površin na obravnavanem območju. Predlagatelji si bodo prislužili tudi denarno nagrado. Občina bo za arhitekturni natečaj odštela 26 tisoč evrov, za projektiranje pa 280 tisočakov v letošnjem proračunu. Društvo vinogradnikov Lisec Dobrnič je pripravilo tradicionalni vinogradniški pohod izpred rojstne hiše Friderika Baraga v Mali vasi na bližnji 565 metrov visok Lisec. Kljub slabemu vremenu se je na pot podalo približno 100 pohodnikov. Pohod, ki ga pripravijo vsak drugi konec tedna v januarju, je namenjen druženju ljubiteljev pohodništva in dobre kapljice. Da se vinogradniki in vikendaši, da je neko druženje v tem času, ko se druge stvari ne dogajajo, ni dela v vinogradih. Ne.
Pohod je dolg 4 ure, vmes pa imajo pohodniki nekaj postankov. Pohod se začne v mali vasi, v bistvu v Knežja vas, od rojstne hiše Friderika Baraga in gre skozi vas Krušni vrh, potem Babno goro, potem se povzpnemo na Kozjek, iz Kozjeka v Kamenje, iz Kamenjev pa na vrh Lisca na piramido. Pot, glede na vremenske razmere, je bila super. Nismo šli danes na piramida, zaradi tega snega, da ne bi bilo pol kakšne poškodbe. Smo šli pa malo več po sami gorici Lisec. V redu, v redu, malo drsi, malo spodilicija, pa je kar v redu. Takle, ki smo odporeni, v redu. Vsak pohodnik je na začetku pohoda dobil kozarec. Da so ti naši pohodniki probali naše vino, ki je bilo lansko leto izvrstno. Kot vsako leto so na koncu pohoda domačini za pohodnike pripravili še toplo malico in pecivo. Vinogradniško društvo sicer pripravlja poleg tega še Martinov pohod. Za konec pa še enkrat v Novo mesto. V tamkajšnjem klubu za podvodne aktivnosti vsako novo koledarsko leto tradicionalno obeležijo z novoletnim potopom v Dolenjsko lepotico in tako na simbolen način odprejo novo potapljaško sezono. Zopet so se zbrali potapljači vse Slovenije in tudi sosednje Hrvaške, saj so bile tokrat razmere za potop ugodne, kajti vidljivost v Krki je bila zelo dobra. Nekateri potapljači se za začetka potapljaške sezone udeležijo skoraj vsako leto. Večinoma se udeležimo vsake akcije, med klubi sodelujemo, oni pridejo k nam, mi pridemo sem. Nismo, ko bi rekel, en klub. Novoletni potopi so nekaj posem drugačnega od bolj tradicionalnih potopov. Posebnosti so vreme, če neč drugega, temperature, vidljivost, danes bomo verjetno srečo, bo dobra. Drugače, počasi se ne vidi nič, ne. Čeprav smo mi tega vajeni, imamo Kočevo jezero naše, itak ni vidljivosti nobene. Temperatura pa tudi poleti ni več kot 6 stopinj. Potapljači smo tisti, ko gremo pod vodo, vstopimo v nekak svet tišine, med sabo zelo malo komuniciramo oziroma komuniciramo samo tisto, kar je nujno potrebno, ampak drugače smo zelo odprti ljudje in taka otvoritev je tudi pokazatelj tega, da se zelo radi družimo med sabo. Prvi novoletni potop organizacije Novomeškega kluba pa se je zgodil pred več kot dvema desetletjima na Otocu. Začelo se je v bistvu zelo z malo število udeleženci. Enostavno klub se je naenkrat odločil, da bi bilo dobro nekak simbolično otvoriti potoplaško sezono in začetki segajo 22 let nazaj. Klub za podvodne aktivnosti Novo mesto je širši javnosti znan tudi po svoji odmevni ekološki akciji, saj vsako leto očistijo Krko stvari, ki ne sodijo vanjo. Ko so začeli s temi akcijami, je bila reka skoraj neprepoznavna. Takrat je bil pogled pod reko Krko povsem nekaj drugega, kar je danes. V bistvu je bilo tako, za nekoga si lahko predstavljal, kot da bi šel na eno smetišče in gledal, pač kaj vse je tam. V Krki je bilo ogromno odpadkov, res tistih velikih odpadkov, od štedilnikov, avtomobilov, sodov, gum. Danes ljudje ne vidijo reke več kot odlagališče odpadkov, ampak kot okolje, s katerim živijo, dodaja Blatnik. Če bi danes potapljače, glede na neverjetno topel dan, manj zeblo, pa bi jih veter gotovo prepihal do kosti. Hvala za pozornost in lahko noč.